Kako resničen je Instagram, je dobro vprašanje. Odvisno, kako je resničen, ampak vsekakor ga moramo gledati z neke distance. Vse fotografije tudi velikokrat vidimo, ko influencerke, blogeri objavljajo behind the scenes fotografije. Recimo, veliko bolj resnični smo zdaj s storiji, ker lahko spremljaš res bolj realno dogajanje, ampak veliko jih pa prizna, da seveda so fotografije spolirane, sfotoshopane, pač da se čez filter poskuša se predstaviti v najboljši luči. Če bi se mladi začeli radi ukvarjati z Instagramom, ali pa kdorkoli, v bistvu je pomembno to, da si zberejo neko nišo, ki bojo sledili, da se zavedajo, da je potrebno dosti časa vložiti v to z vsem komentiranjem, da ni ta rast čez noč, da ne postaneš slaven oziroma influencer čez noč in da vse jemlješ za neko distanco. Da pač se moraš zavedati, da je veliko stvari tudi nerealnih in da tisti blogeri, ki so nam mogoče vzor, so rabili več let ali pa 10 let za to, da so prišli na to točko in je najbolj pomembno, da se ne primerjamo z drugimi. Da pač tudi, če želimo začeti v tem svetu, da začnemo z neko svojo temo, s svojimi interesi in poskušamo rasti, kakor gre. Če vidimo, da nam ne gre, vsekakor lahko pride tudi do žalosti, ne? Tudi do nekih negativnih občutkov, ki se zraven pojavljajo. Če nam je to res cilj, mogoče uspet pač kot influencer, mogoče razmislimo še o kakem drugem kanalu, ali je to blog, kjer lahko nadaljše izražamo svojo vsebino, ali je to mogoče Facebook, kjer je mogoče več možnosti za tudi za neke daljše tekste, ne sme nas pa to pač potreti in da bi odnehali. Če nam je to cilj, je treba pač ustrajati, tudi če so kdaj kakšni trenutki, ne vem, vsakič, ko Instagram spremeni algoritem, ne, je potem veliko prisotne slabe volje, ker manj ljudem, v bistvu manj sledilcem pokaže tvoje fotke in je potem manj všečkov, manj engagementa, ne, tako da sam ne obupati. Če se enkrat odločimo, da bomo v bistvu šli v ta svet, moramo paziti tudi na zasebnost. Vedno je treba biti pozoren na to, da ne objavljamo svojih podatkov, nekih naslovov, rojstnih datumov, da razmislimo o tem tudi, da če se mi fotografiramo ali pa snemamo pred hišo, kaj lahko to v bistvu prinese, ne? Da razkrivamo s tem podatke, tako da je treba biti zelo pazljiv. Tudi veliko podjetij, organizacij te kontaktira, ne? Za sodelovanje, pa mogoče kdaj kdo hoče podatke, tudi na tak način se da ukraditi podatke. Ne? Če bi recimo rekli, ja, potrebujemo podatke tvoje kartice, da ti lahko recimo nakažemo znesek, ali pa kaj, to so že v bistvu malo sumljivi alarmi. Storiji so pomembni v prvi fazi zaradi Instagrama, ker njihovi algoritmi v bistvu vedno, ko dajo ven neko novo, nek nov format ali pa neko novo zadevo, želijo, da to uporabljaš in potem oni malo favorizirajo profile, ki tega več uporabljajo, ki to več uporabljajo. V drugi fazi pa tudi to, kar je povezano z resničnostjo, da ti pokažeš, da si resnična oseba, da mogoče kdaj objaviš tudi kaj, kar ni najbolj spolirano, da pokažeš, da se ti tudi kdaj kaj zgodi slabega, mogoče da pokažeš to življenje. Je pa malo povezano z voajerizmom to, ker pač ljudje radi spremljamo druge ljudi in story so nek uvid v življenje, mogoče se ti zdi, da si bolj povezan s to osebo. V bistvu ne rabimo več spremljati reality showov, ker imamo tiste, ki nas zanimajo osebe že na Instagramu, Facebooku in lahko spremljamo v bistvu njihove zgodbe skozi cel dan. Poprečen bloger, ki se s tem ukvarja full time, da ima pač, da je to njegova služba, lahko tudi 20-30 storijev objavi na dan. Vsekakor je prednost to, da si lahko zbereš, koga boš spremljal. Pač, a te zanima zdaj tudi, katera tema te zanima ali pa katera oseba. Ne? Televizija nam določi, tole so pač tekmovalci v resničnostnem šovu, tukaj si jih pa ti zbereš sam.